Pozdravljeni. Današnja tema bo marsikoga izmed vas nasmejala, namreč spraševali se bomo o tem, ali v Formuli 1 je dovoljeno propagirati tobačne izdelke. Ne bomo obinkarili in ne bomo se delali nevedne. Propagiranje tobačnih izdelkov je v Formuli 1 prepovedano od konca sezone 2006. Seveda tudi kasneje smo imeli nekaj poizkusov. Najbolj znan je tisti, ki smo ga spremljali pri Filipu Morrisu, ki je na Ferrarijih imel najprej stilizirane simbole, in na to tisti Mission Win Now, kateri še danes ostaja skrivnost, kaj pravzaprav pomeni. A čeprav v Evropi se je mnogokrat zatiskalo oči pred tem, se spomnim, da v Avstraliji so bili izjemno odločni in izjemno strogi. Dejali so, gre za prikrito reklamiranje tobačnih izdelkov in mi tega ne bomo dovolili. Philip Morris je danes še zmeraj povezan s Ferrarijem, čeprav na samih bolidih ni kakšnih napisov, ki bi bili sporni ali pa dovoljeni. A pri McLarenu imamo konkurenta British American Tobacco, ki na naprimer bolidu MCL60 propagira izdelek Velo, ki ni klasični tobačni izdelek, ampak ne bomo se spuščali v podrobnosti. Na večini prizorišč vidimo napise na njihovih bočnih strukturah in že smo pravzaprav iskreni tudi tam okrog prednjega aerodinamičnega stabilizatorja. Na veliki nagradi Nizozemske že nekaj sezon vidimo spremembo. Pri McLarenu enostavno zamenjajo zloga iz Velo na stane Love. In sam po svoje razumem. Če je nizozemska zakonodaja tako stroga, se je treba prilagoditi. Namreč ta izdelek Velo na nizozemskem sploh ni dovoljen v prosti prodaji. In zato je tudi razumljivo, da organizator zahteva določene spremembe pri ekipah. Čeprav moramo biti natančni, na prednjem aerodinamičnem stabilizatorju sem videl one klasične napise in nihče ni imel nič proti. A pustimo sedaj to. Na veliki nagradi Nizozemske se je zgodil incident, ki bo marsikoga dobesedno nasmejal. Tako letos kot lani so zaradi napake odkrito propagirali tobačne izdelke, kljub prepovedi in kljub strogi zakonodaji. Zakaj pravzaprav gre? V preteklosti na progi v Zandvoortu se je odvijala ena izmed najbolj znamenitih dirk Formule 3. Imenovala se je Marlboro Masters. In seveda ta dirka je štela za nekako neuradno evropsko prvenstvo Formule 3. In seveda v čas vsem tem junakom Formule 3 ovinek se je imenoval ovinek Marlboro. Po prepovedi propagiranja tobačnih izdelkov iz Marlboro so ga preimenovali v Masters, ampak vsi mi navdušenci smo točno vedeli, zakaj gre. A do tu ni nič spornega. Nekoč je bilo dovoljeno, danes ni. A če pogledamo schemo, ki je bila objavljena za Formulo 2, kjer vidimo na primer izbor pneumatik in kratko predstavitev, bomo vedeli, da so ustavili starejšo schemo oziroma schemo z starim imenom. Lepo, tam piše, da se kliče Marlboro. In zanimivo je, da kljub strogosti nihče tega ni opazil. Kajti, če za nizozemsko publiko je škodljivo, ukolikor vidijo na McLarenu ime nekega proizvoda, ki pri njih sploh ni dovoljen v prodaji, kako lahko na tistih uradnih dokumentih, ki so objavljeni na uradni strani Formule 2,
se propagira ime, ki dobesedno pomeni klasični tobačni izdelek. In da ne bo pomot. Zgodba Velo Love je bila prisotna tudi lani. In prav tako napaka pri shemi dirke Formule 2. In sedaj se pojavlja vprašanje. Ali res organizatori ne vedo, kaj objavljajo, a res nimajo nikogar, ki bi se vsaj malce spoznal na vse tisto, kar je vezano na progi v Zandvoortu, ali pa nas je zajel nek val cenzuriranja vsega tistega, kar menimo, da bi bilo sporno, ampak smo kljub vsemu tako nesposobni, da bolj očitnih zadev ne vidimo. Verjamem, napisi, ki propagirajo tobačne izdelke, so marsikomu sporni. Tu je McLaren Jamesa Hunta in kot vidite na njem, kljub temu, da vemo, kaj ta barvna shema pomeni, ni tistih napisov. In prav danes, ko snemam ta prispevek, bi James Hunt dopolnil 76 let. Pri McLarenu so se seveda tega pomembnega dogodka spomnili in napravili lepo sliko posvečeno temu njihovemu šampionu. In tam seveda vidimo napise, ki so bili prisotni davnega leta 1976. In seveda sam pri tem ne vidim nič spornega. A pravzaprav sporno mi je, kako so pri McLarenu nekako bili prisiljeni zamenjati napis, zato ker tako zahteva zakonodaja, organizator pa ni bil pod isto kontrolo, ko se je zmotil in že drugič zapored uporabljal ime tobačnega izdelka, ki je prepovedano. Zanimivo, kako v nekaterih krajih, kjer je treba biti krepostni, kjer se je treba držati zakona, sami ne znajo pogledati, kaj se dogaja pod njihovimi nosovi. A verjamem, zgodila se je napaka, ni bilo namerno in verjetno v naslednjih sezonah, ker nihče tega ne opazi, se bo zadeva ponovila. A to gre tudi na račun tega, ker nihče pravzaprav ne pogleda prog in se nekako privaja na tista znamenita zgodovinska imena. Enostavno je biti tako kot Kimi Räikkönen in ovinke pomenovati samo prvi, drugi, tretji in četrti. Tarzan, Hugenholz, Skyflak in tako naprej je za vse, ki niso Nizozemci, enostavno pretežko. In tako nam uteče tudi takšna cvetka, ki je verjetno zabavna, zanimiva, čeprav konec koncev nam kaže nadvoličnost. Nadvoličnost sistema, kjer so vsi delajo profesionalce, v resnici pa so malce bolj amateri, kot bi lahko mislili. A za danes, za to malce bolj lahkotno temo, je seveda to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.